Hvala lepa, gospe in gospodje. Pred tednom dni sem obljubil, da bom spregovoril o izhodni strategiji in dolgo časa nisem komentiral tekočega dogajanja doma. Rekel sem, da si želim malo več jasnih izhodišč, malo več politike te vlade, da bi komentiral. Zdaj čutim potrebo, da to storim. In moram povedati, da sem navajen, da kadar gledam strateške dokumente, da so v strategiji oziroma v njih zapisani jasni cilji in pot, kako bomo te cilje dosegli. V dokumentih, ki jih predstavljajo kot strateške oziroma kot izhodno strategijo, ne vidim običajne strateške naravnanosti. Ti dokumenti imajo večinoma stavkov, ki vsebujejo pogojnike naj bi ali pa nekaj napovedujejo oziroma komentirajo stanje. Skratka, ti dokumenti so bolj resolucijske kot strateške narave. Bistveno za izvedbo strategije je, da sama izraža politično voljo in dobre razvojne koncepte. Jaz ne vidim dobrih konceptov, predvsem pa ne vidim politične volje. In zdaj dovolite, da komentiram najprej, zakaj se mi zdi, da pada Slovenija hitreje kot večina držav Evropske zveze. Mi padamo hitreje, ker imamo tudi notranje razloge za gospodarsko in finančno stanje, kakršno je. In jaz bom omenil dva razloga. Eno je obsedenost z lastnino, ne pa s kakovostnim upravljanjem lastnine. In kreditiranje strani bank tovrstne obsedenosti, pač s kreditiranjem notranjih odkupov oziroma menedžerskih odkupov, je bistveno zavrlo razvoj slovenskega gospodarstva. Namesto da bi angažirali denar za razvoj, je bil angažiran za odplačevanje prevzemov. Druga zadeva je dogovorna ekonomija. Mi še nismo čisto v socialno-tržni ekonomiji, pri nas močno deluje dogovorna ekonomija, ki jo poznamo iz nekih drugih časov, iz drugega sistema. In rezultat te ekonomije je, da ne deluje v celem evropski model socialno-tržne ekonomije in da se pravzaprav podaljšujejo koncepti in način mišljenja, delovanja, kot smo ga bili navajeni prej. Dokler se bo nadaljevalo po starih, lahko rečemo, jugoslovanskih konceptih, bomo govorili o stabilizaciji, ne pa o sanaciji, kaj šele o razvoju. Iz vsega, kar sem prebral, ne morem potegniti nobenega sklepa oziroma nobene gotovosti, da bodo ukrepi vlade vodili v razbremenitev gospodarstva, v naklonjeno okolje za nove oziroma tudi tuje investicije. Vidim, da se bo nadaljevalo obremenjevanje tako gospodarstva kot prebivalstva in trošarine niso nič drugega kot druga oblika davka. In v papirjih, ki sem jih bral, vidim tudi protislovne stvari. Mi ne moramo delati strategije tako, da prepisujemo evropska gesla, ki smo jih slišali ta teden na zaslišanjih komisarjev obilo, delamo pa realno politiko proti temu. Če piše, da je naše razvojno izhodišče, strateško izhodišče, nizkoogljična ekonomija, potem ne more biti prostora za termoelektrarno Šoštanj 6, ki bo podaljšala visoko ogljičnost našega gospodarstva. In rad bi povedal, da sem zelo natančno poslušal kandidata za komisarja Oettingerja, pa tudi kandidata Potočnika. Oba sta govorila, da je treba spremeniti paradigmo. V tej razvojni strategiji oziroma izhodni strategiji ne vidim, da bi dišalo po paradigmi, ampak vidim nadaljevanje dragega vzdrževanja stanja. Pri nas se investira v vzdrževanje stanja,
ne pa v razvojni preboj v skladu z novo paradigmo. Iz tega naše gospodarstvo ne more iziti bolj konkurenčno. Če pa ne bo postalo bolj konkurenčno, potem seveda ne moremo računati na zelo široko socialo. In tukaj bi rad dal en primer, ki dokazuje, kako je pri nas. Omenil bom podjetje T2, ki je zdaj v težavah, ki je štartalo zelo ambiciozno, inovativno, znižalo je cene, odprlo je nova delovna mesta in že dogovorjeni krediti se niso izvedli in zame je to en primer, verjetno jih je več, kako se pri nas ravna. Ne dobi kredita očitno tisti, ki dela prav, ampak ga dobi tisti, ki je pravi. To se mi zdi, seveda, da ima tudi v nasprotju z načeli pravne države. In še nekaj bi zdaj rad omenil. Govori se o dekapitalizaciji bank. Jaz mislim, da je treba govoriti o sanaciji bank, glede na to, kako je to zastavljeno. In meni se kot davkoplačevalcu postavlja vprašanje, kaj bo imel davkoplačevalec od tega, da bo že drugič v 20 letih saniral slovenske banke. Kaj bo imel davkoplačevalec od tega? In jaz bi rad končal z neko mogoče bolj dnevno politično omembo. Jaz sem res pričakoval, da bo po letu dni vlada prišla z dokumentom, ki bo pil vodo in ki bo reševal situacijo, v kakršni smo. Jaz se vprašam, čigav je ta dokument, če se z njim ne istoveti niti minister za gospodarstvo. Kdo je potem ta dokument pripravil, če pri njem ni sodeloval minister za gospodarstvo in je v njem povedal svoje besede. Torej, ta dokument očitno ne izraža skupne volje vlade. In glede na to, kar se dogaja, ima človek vtis, da je strategija te vlade Karel Erjavec, ne pa problemi slovenskega gospodarstva in slovenskega prebivalstva oziroma slovenske prihodnosti. Mi se kar naprej ukvarjamo z žgečkljivimi zadevami, navijamo enkrat sem, enkrat tja, bistvene stvari pa grejo tako rekoč mimo. Trdim, da ta strategija, če jo lahko sploh tako delovno imenujemo, ne odgovarja na bistvena vprašanja. In še enkrat bom rekel, končati je treba pri nas z obsedenostjo z lastnino in ne bremeniti s to obsedenostjo davkoplačevalcev. O tem govorim zato, ker je pač naša glavna banka še vedno v državni lasti. In drugič, končajmo z dogovorno ekonomijo.